Borut Novak, direktor knjižnice Mirana Jarca. V straži ponovno o zbirno-reciklažnem centru na Selih. Pozor pred vlomilci. Lepo pozdravljeni. Direktor Novomeške občinske uprave Borut Novak bo 1. oktobra prevzel vodenje osrednje dolenjske knjižnice Mirana Jarca. Svet tega javnega zavoda ga je v tem tednu izbral med 7 kandidati. Za direktorski položaj pa so ga na včerajšnji seji z izidom 20-6 potrdili še mestni svetniki. A brez kritik o politični nameščenosti in nehigieničnosti ni šlo. Začelo se je s podporo kandidatu. In sicer iz tega razloga, ker mislimo, da je glas za, glas za občino in za občino občane Novega mesta. Če ste se vi odločili, ker ste koalicija, da on tam bo, rekel. Če bi pa mi vladali, bi ga pa mi nastavili, toliko. Nadaljevalo se je s kritiko. Je pa dejstvo, da mora dokončati, ker je začel. No? In tudi zdaj prevzemati funkcije kar tako, ker se to malo veličem, pa ker je sem še eno leto povem na eno za 5 let, ni prav. Meni se pa zdi, da je to, če ljudi postavljate za direktorje kot šahovnice, samo premikate, samo bele figure ali pa samo črne, ni prav, da tako nagrajujete ljudi. Ivan Gril je spomnil na postopek izbire novega direktorja. Se je šel stari svet razrešiti, kaj ti vedno se je točno postavila sestava sveta, te kandidature ne bi podprla. Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja je prejela od sveta zavoda knjižnice izid glasovanja, po katerem je Novak prejel absolutno večino, poudarja Mojca Špec Potočar. In prepričana sem, da tako kot je direktorstvo na občinski upravi upravljal dobro in kvalitetno, bo v knjižnici za njega nov izziv in seveda priložnosti. Kljub temu, da nima delovnih izkušenj iz knjižničarstva, kar so izpostavili nekateri svetniki. In v tem smislu prav gotovo gre za nekoliko sporno in predvsem tudi sporen postopek. Vemo, da se je izredno hitelo s tem imenovanjem. Borut Novak na komentarje odgovarja, da je svoje naloge in cilje kot direktor občinske uprave v večini opravil oziroma dosegal. Morebitno pomankanje kompetenc, ki mu ga očitajo, pa ga ne skrbi. V knjižnici je 37 ljudi z visokimi oziroma univerzitetnimi šolami iz področja knjižničarstva. Knjižnica ima dovolj knjižničarskega znanja, nima pa vodstvenega znanja, nima menedžerskega znanja. To je bila njegova odločitev, kajti ve se, da za mojim mandatom naslednje leto se tudi ne bo funkcija direktorjev. V bistvu za maje, ker novo župan bo najbrž tudi zamenjal direktorja občinske uprave. In je izkoristil možnost prijave na razpisano delovno mesto direktorja, dodaja Muhič, ki sicer zdajšnjo direktorico ni bil najbolj zadovoljen. Na občinski seji v straži pa so pogovori tekli predvsem o umestitvi zbirno-reciklažnega centra na Selih. Svetniki so na prejšnji seji namreč izglasovali sklep, da občina umakne zahtevek za pridobitev gradbenega dovoljenja. Župan je sklep zaradi njegove neskladnosti z odlokom o proračunu zadržal. Pred včerajšnjim vnovičnim glasovanjem o sklepu je svetnik Borut Likar predlagal umik točke o ponovnem glasovanju z dnevnega reda. Občani in nekateri svetniki občini namreč še vedno očitajo, da dela za njihovim hrbtom. S tem, ko bi rekel, po eni strani samovoljno župan insistira na tem mestu, mislim, da je tudi načeta osnovna ena ljudska demokracija. Podan je bil tudi predlog o rebalansu proračuna z namenom umika sporne lokacije iz proračuna. Rebalans proračuna je izvirna pristojnost župana, o tem se bom odločal, ko bom izvrševal proračun. Ali je rebalans sploh potreben in če ni potreben, ga sploh ne bom predlagal. S 5 glasovi za, ostali prisotni pa so se vzdržali, je bil sklep o umiku zahtevka za gradbeno dovoljenje ponovno potrjen. Kaj točno sledi, ne ve niti župan. Jaz imam kar nekaj časa možnosti, da se ponovno odločim. Ne vem. V tem trenutku še ne vem, verjetno pa, da bom sledil črki zakona. Po mojem mnenju bi moral župan izvajati ta sklep. Kaj bo pa on počenil, on se naslanja na določila zakonodaje, ne? To je pač zdaj njegova presoja. Dejstvo pa je, da denarja za gradnjo zbirno-reciklažnega centra, tako na Selih kot na morebitni drugi lokaciji, v proračunu za prihodnje leto ni predvidenega. Še ostajamo v svetniških klopeh. Žužemberški občinski svetniki so se na zadnji seji strinjali, da občina letos porabi približno 50.000 evrov proračunske rezerve, ki jih bodo namenili za izdelavo projektne dokumentacije za ponovno gradnjo Tomaževega mostu,
za sanacijo plazu v Dolnjem Kotu in obnove ceste na Vinkov vrh. Da se proračunske rezerve porabijo, je pravzaprav pogoj, da občina od države dobi denar za gradnjo Tomaževega mostu, ki ga je odneslo po plavah leta 2010, je pojasnil župan Franc Škufca. Glede na to, da smo uspešno kandidirali in pridobili sredstva za Tomažev most, je seveda pogoj, da tudi vse rezerve oziroma sredstva, ki so namenjene za rezerve, ki so v višini 1,5%, tudi prej porabimo. Ponovno gradnjo Tomaževega mostu bi tako v večini financirala država, z deli pa naj bi začeli še letos. Če bo razpis pravilen, potem se bo v letošnjem letu pred koncem oktobra vse postorilo, kar je v vodi. To je tudi zaradi ribolova in pa seveda zakona o zavoda za ribištvo. Projekt naj bi, če bo lepa zima, končali spomladi in najkasneje v maju naj bi ga odprli za prevoz, je še dodal Škufca. Danes nadaljujemo včeraj začeto zgodbo opeharjenih delavcev in kmetov iz belokranjskega podjetja Domači vrt, ki se že skoraj 20 let ukvarja z odkupom in prodajo zelenjave. Še pred nekaj meseci zgodba o uspehu dobiva drugačen epilog. Delavci le nemočno gledajo v prazno skladišče in ustavljeno proizvodnjo. Nekateri dva, drugi tri mesece brez plač, regresa za letos in lani, neplačanih prispevkov za 4 mesece. Med njimi tudi nekaj takih, ki so jih zaposlili prek programov Zavoda za zaposlovanje. Ti so se, nam je v telefonskem pogovoru zatrdila direktorica Novomeške območne službe Tatjana Muhič, nanje že obrnili. Ker še preverjajo podatke, pred kamero še ni želela. Je pa povedala, da so delodajalca pozvali k posredovanju leteh in če bodo ugotovili kršenje pogodb, bodo tudi ustrezno ukrepali. Opeharjeni pa niso zgolj delavci, ampak tudi dobavitelji. Obiskali smo enega manjših. Doslej je bilo poslovanje vedno korektno, plačilo pa redno, pravi Jože Premru. Zdaj leto si postavil to. Jaz sem dal gnar, plačen ga za kolerabo in parkrat sem ga klical, se spah na telefone jav. Premru s podjetjem sodeluje že skoraj 20 let, zdaj pa se mu na telefon ne javlja nihče. Izgovarjajo se eden na drugega, pravi. Dolgujejo mu slabih 260 evrov. Januarja smo dali korabe, 430 kil, po 60 cene ne bi plačali in tale potrdilo odkopu so mi poslali, sem naredni ili tekudek. Nekateri kmetje dobavitelji, ki jim domači vrt dolguje tudi več 1000 evrov, pa kličajo tudi delavce v metliki, ki jim nemočno odgovarjajo. Pa jaz vam predlagam, da date na izvršbo na domači vrt, ker denarja vprašanje, če boste dobili. Zato, ker smo že delavci 3 mesece brez plače, brez prispevkov, nebenmo ne plačujejo, ker so firmo prevzeli eni drugi. Da bi preverili, kakšne možnosti imajo delavci in kmetje, smo se obrnili tudi na inšpektorat za delo, a nam odgovorov za zdaj še niso posredovali. Študentje med počitnicami že iščejo mesto bivanja med študijem. Letos je bil na javnem razpisu za subvencioniranje študentskih domov prvič izbran tudi zasebni novomeški študentski dom Situla. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport bo tako sofinanciralo vseh 21 postelj. Čeprav je ustanovitelj študentskega doma Situla Društvo novomeških študentov, je glede subvencij izenačen z javnimi študentskimi zavodi. Tako sta postopek prijave in vloga za subvencioniranje enaka. Podariti je potrebno, da subvencija ne pripada študentskemu domu, ampak pripada študentu stanovalcu. To pomeni, da se mesečni strošek najema neposredno zmanjša študentu stanovalcu. Mesečna najemnina znaša 150 evrov, subvencijo pa se ta giblje med 100 in 120 evrov. 21 postelj je na voljo študentom v Situli, 174 pa v dijaškem in študentskem domu Novo mesto. Pričakujemo vsako šolsko leto več študentov. Če smo jih imeli lani okrog 100, pričakujem, da bo letos se ta številka še povečala. Po letnih mesecih, ko se študentje vračajo domov, tako Situla kot dijaški in študentski dom Novo mesto omogočata prenočišče popotnikom, zaključenim skupinam in drugim. Čez celo poletje imamo najavljene skupine, gostje prihajajo, ostane tukaj nekaj dni. Z lokacijo v središču Novega mesta tako popotnikom in študentom ponujejo pestro dogajanje na dosegu roke. Policisti v teh dneh opozarjajo, da nepridipravi iščejo različne načine, kako si prilastiti premoženje, ki ni njihovo. V zadnjem času so pogoste drzne tatvine na avtocestnih počivališčih,
Dogaja pa se, da se več storilcev pripelje na vaše dvorišče, zamoti lastnika, eden pa se odpravi v hišo in odtuji predmete. Če je na eni strani manj vlomov v avtomobile, saj so policijska opozorila očitno naletela na prava ušesa, pa smo pri varovanju ostalega premoženja še vedno premalo samozaščitni. Predvsem, ko v okolici stanovanjskih hiš oziroma gospodarskih poslopij puščajo nezavarovane predmete, potem smo v zadnjem obdobju obravnavamo tako kot vsako leto nekoliko več tatvin poljščin. Pogoste so tatvine v nakupovalnih centrih, ko ljudje v košare brez nadzora odlagajo denarnice ali torbice, brez denarja pa je ostalo že kar nekaj potnikov na avtocestnih počivališčih. Tukaj so na našem območju žrtve tovrstnih kaznivih dejanj predvsem tujci, vendar pa velja opozorilo tudi slovenskim državljanom v tem obdobju, ko se odpravljajo na dopustna potovanja, saj se tovrstna kazniva dejanja dogaja tudi na območju drugih držav. V času dopustov je več vlomov v stanovanjske objekte. Predvsem v času odsotnosti in doma ne hranimo večjih vsot gotovine ali pa nakita, da v okolici hiš ne puščamo predmetov, s katerimi bi storilec lahko lažje izvršil kaznivo dejanje oziroma z njimi premagoval ovire, kot so različne lestve, orodja in pa podobni predmeti. Sosede v času odsotnosti tako poprosimo, da pazijo na hišo in praznijo poštni nabiralnik. Večkrat so v zadnjem času policisti posredovali tudi v primerih, ko se je več neznancev pripeljalo na dvorišče. V pogovoru so zamotili oškodovanca, eden izmed njih pa je vstopil v stanovanjsko hišo in odtujil predmete. Oškodovanci pa so potem šele kasneje ugotovili, da so jim bili ti predmeti odtujeni. Zato svetujejo, da si, če opazimo neznane osebe, zapišemo registrsko številko, znamko vozila in smer, v katero so se neznanci odpeljali, ter o tem obvestimo policijo. Na današnji dan pred dvema letoma so na Bizeljskem ocenjevali katastrofalno škodo potoči. V tem času se je trta popolnoma obnovila, zato v petkovi rubriki Namig za izlet predstavljamo delček ene najlepših pohodniških poti v Posavju, grajske pešpoti z največ znamenitostmi. Med njimi je Lusthaus, v katerem si je nekoč grajska gospoda privoščila zabavo med vinogradi. Majhen objekt v obliki osmerakotnika je edinstvena arhitektura v Sloveniji v nekem vinogradniškem okolju. Gospoda je pot med vinogradi premagovala na konjskih hrbtih, zato so Lusthausu rekli tudi lovski dvor. Po vojni so si objekt lastili kmečka zadruga, pa vino Brežice in nato občina, a nihče ga ni vzdrževal in je v zelo slabem stanju. Zdaj teče postopek za razglasitev objekta za kulturni spomenik lokalnega pomena. Predlog je v prvi obravnavi, ima pač obsega neko vplivno območje, tudi zato je prav, da se o njem mogoče razpravlja, da se o njemu še malo razmisli, bolj v smislu, da se seznani javnost. Med lokalnimi podjetniki menda obstaja zanimanje za Lusthaus, pravijo na občini. A bo o njegovi usodi odločala država kot lastnica. Imamo njihovo sicer bolj neformalno ter telefonsko zagotovilo, niti ne obljubo zagotovilo, da niso zainteresirani, da objekt zadržijo, ter da bodo tudi sami pristopili k prodaji tega objekta zainteresiranim kupcem. Ta bi morala vzpostaviti pogoje, da bi se Lusthaus resnično ohranil, saj z bližnjo domačijo Šepetavc predstavlja veduto kulturne dediščine ter najlepšo razgledno točko. Bizeljsko leži kot na dlani, v župnišču, kjer je nekoč služboval Slomšek, pa je njegova spominska soba in stalna razstava naravna in kulturna dediščina Bizeljskega. Če se boste tudi sami odpravili na kakšen izlet, vam želimo prijetne trenutke v naravi in vse dobro do našega naslednjega snidenja.